Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda. Ker vsak glas šteje. To je zgodba o izgubi in o tem, kaj pomeni ostati slišan. Danes se pogovarjamo z Liljano Leskovic, ki bo naša predstavnica starejših ljudi. Lili, kako ti je ime še enkrat in s čim se ukvarjaš? Moje ime je Lili Leskovic, delno sem upokojena in hkrati zaposlena za polovični delovni čas. Delala sem dolgo časa v socialni instituciji in sem spremljala, kako poteka obravnava starejših. Kako izgleda tvoj dan? Kaj recimo počneš čez dan? Dan običajno organiziram oziroma začnem z jemanjem svoje terapije, torej zdravil. Potem se pripravim na prevoz na svoje delo in hkrati poskrbim pravzaprav za hrano čez dan. Rada delam, berem, kuham, a imam seveda določene omejitve zaradi zdravstvenih težav. Če bi se mogla opisati, katere 3-4 besede bi izbrala? Potrpežljiva, vztrajna, kritična. In širokogrudna. No, recimo. Si se kdaj počutila izključena, nevidna, spregledana? Ja, velikokrat pravzaprav, sploh pri obravnavi v splošni ordinaciji lečečega zdravnika. Včasno imam občutek, da sem samo številka. Se spomniš kakšnega specifičnega trenutka? Ja, sicer se ni direktno name nanašal, pa vendarle na diagnozo svojega moža, ko nismo bili obravnavani kontinuirano oziroma celostno, hkrati pa tudi dostojanstveno. Zelo hudo diagnozo smo zvedeli v čakalnici na hodniku med 50 ostalimi čakajočimi. Kar je nedopustno. Absolutno, absolutno. Kaj domnevajo ljudje, ki te dejansko ne poznajo? Verjetno, da preveč zahtevam, da pretiravam, da pravzaprav je v starosti določene težave, ki nastopijo, normalen proces, kar se seveda delno zavedam, ampak običajno je tudi prisotna patologija, torej bolezenski procesi. Ravno ta stvar pravzaprav ni razumljena in starostnika obravnavajo kot bolj zahtevnega. Se pravi, to je en od teh stereotipov, ki te najbolj boli? Ja, in absolutno je zelo pogosto prisoten med zaposlenimi na splošno v zdravstvu. Zdaj, ali je to pomanjkanje znanja o samem procesu staranja in pravzaprav zdravstvenih težavah, ki nastopijo ob tem procesu, ali je pač enostavno pomanjkanje empatije pri delu s starejšimi. In kaj bi ti povedala tem ljudem? Kot prvo, ljudje mogoče kot posamezniki niso krivi, ampak pomembno je, da ozaveščamo mlado generacijo, da je starostnik človek kot celota in da ga je treba tudi z vseh vidikov obravnavati.
ne samo na tisto pač problematiko, s katero je mogoče prišel v obravnavo, ne? Kaj tebi osebno daje moč, sploh v recimo težkih trenutkih? Vztrajnost in družina, moram reči pa tudi iskreno prijateljstvo. Se pravi, imaš ljudi, imaš mrežo, ki te podpira? Nimam tako široke, vendarle zaradi tega, ker celo življenje sem imela bolj zaprt krog, ampak tisto, kar imam kakovostno. In to mi zadostuje. In zdaj, če preideva iz družine in prijateljev na družbo, kaj bi si želela, da bi se na tem področju spremenilo? Na tem področju bi želela pravzaprav, da družba prepozna te stiske starejših, potrebo po celostni obravnavi, ker je pogosto zanemarjena, da pa ne govorim pravzaprav v času hude bolezni, a ne? Tukaj mislim, da družba mora kot celota kar veliko delati, a ne? Neki začetki, zametki so narejeni, pa vendarle se mi zdi, da je veliko prostora za izboljšave. In kakšen nasvet bi dala nekomu, ki se počuti tako kot ti, delno izključenega ali pa še bolj? Nasvet, pravzaprav veliko je treba brati. Danes zelo mi je žal, človek se lahko s to odsotnost zanese samo nase in mogoče na te svoje bližnje, ne, korektne, ampak velikokrat zaradi tempa življenja, ne, pogosto tudi ti bližnji nimajo toliko časa. Torej, tudi družba kot taka bi morala prevzeti en del odgovornosti. Ne samo v papirologiji, pa vendarle tudi v akcijskih načrtih, da je to nekako skladno. To, kar se napove, zapiše, da se tudi dejansko izvede. Vem, da se lahko veliko naučimo od tebe, ampak kaj pa na tem področju, na področju staranja in v bistvu tudi opolnomočenja starejših? Jaz mislim, da Društvo upokojencev in podobne organizacije, ne, delajo že na tem področju. Sploh centri dnevnih aktivnosti, ki so ustanovljeni pri občinah, zelo skrbijo pravzaprav za to socialno mrežo, za dnevne aktivnosti, ampak vendarle, ko človek zboli, ko dejansko potrebuje pomoč, ostane sam in tukaj smo še šibki. Tukaj bi bilo treba narediti nekaj bolj, kako bi temu rekla, kontinuiranega. Mogoče za začetek, da omenim, kar se tiče paliative, a ne, vzpostavila mobilne enote, a ne, ki so lahko v pomoč pravzaprav starostnikom, ki ostanejo v domačem okolju, ampak vendarle ni za vse pravzaprav starostnike enako poskrbljeno. Še vedno je po regijah različna stopnja pravzaprav prisotnosti teh mobilnih ekip. Tukaj bi bilo treba... Diskriminatorno, a ne? Tako diskriminatorno, absolutno, ne glede na to, kje se nahajaš, a ne, bi moral imeti enake možnosti obravnave. No, zdaj si že začela to področje in to področje zdravstvenega sistema in če izpostaviš malo bolj osebno izkušnjo, s katero si začela najin pogovor, kakšne so tvoje izkušnje z zdravstvenih sistemom, kdaj si imela občutek, da si bila prezrta? Na splošno ali samo v specifičnem primeru ob obravnavi tvojega moža? Stajajo
take drobne intervale oziroma dogodki, situacije, ki bi jih lahko opisala, ampak taka, ki se mi je dejansko vtisnila v srce in v možgane, lahko rečem, dejansko nekorektna obravnava ob moževi pravzaprav diagnozi hude bolezni. Na nobeni inštanci pravzaprav nismo dobili ustrezne komunikacije, ustreznega šele v končni fazi, ko sem poiskala lastne veze, ker je zelo žalostno, kaj če ne bi imela tega, sem bila celo razočarana nad zdravstvenim sistemom, ne glede na to, da sem večji del svoje poklicne kariere delala v zdravstvu, sram me je bilo, da sem pravzaprav del pokojnine uživala iz tega sistema. Da sem del pravzaprav tega sistema, ker nas so učili malo drugače. Zdaj, ali to družba pogojuje, hitenje, nezmožnost človeka pravzaprav upoštevati kot celoto, se je treba vprašati. Torej, na tem področju smo zaenkrat zelo, zelo šibki. Se pravi, imaš občutek, da smo predvsem obravnavani fizično in ne celostno, ne duševno, ne... Tako. Ne socialno. Izključno, samo ko pridemo z določenim problemom, potem pa enostavno ni nekega načrta, ni neke obravnave, ker bi rekel človek, tle me pa dejansko vidijo kot človeka, ne samo kot številko. In to je včasih zelo nespoštljivo, bi temu rekla, ne? In imaš občutek, da je to tvoja osebna zgodba, ali je ta sistemski družbeni problem? To je samo ena od teh situacij, ker sem jih jaz osebno doživela, ampak sicer lahko rečem in lahko posplošim, da se to dogaja več kot bolj pogosto, ne? To se pravi, da nisem osamljen primer. Ljudje se pogovarjamo, kadar smo v stiski, in sem dobila različne informacije, da tudi pri njih ni bilo tako krasno, oziroma saj človeško, kot bi moralo v takih situacijah potekati neka obravnava. Torej tudi komunikacije in neke osnovne informacije ste bili prikrajšani za njih? Absolutno, da ne govorim o sami komunikaciji. V končni fazi, če pacient, ki je prizadet, obsojen pravzaprav na zaključek lastnega življenja, povpraša konkretno, saj odgovor bi lahko dobil, ampak v našem primeru tudi odgovora ni bilo zdaj. Ali v tistem trenutku pač ta oseba ni znala, ni bila pripravljena, pa vendarle dela na taki kliniki, ki se srečuje dnevno, vsakodnevno s takimi bolniki, sem bila pravzaprav zelo, zelo presenečena. Torej nekje v učnem sistemu tudi, kar se tiče medicine, to se pravi učnega programa medicine, bi bilo treba tudi razmišljati o nekih dodatnih urah oziroma spremembi učnega programa na področju komunikacije, dajanju informacij in podobnih stvari. Kaj misliš, se pravi, poleg nekega manjka v izobraževanju, kaj na ravni sistema še manjka, predvsem z vidika dobre, celovite obravnave starejših ljudi? Ravno tako, še vedno smo, jaz pravim, pri osnovnem modelu, torej tradicionalnem modelu, da je v ospredju bolezen. To se pravi, da vedno zdravstveni delavci, ne glede za katero kategorijo gre, začnejo pri bolezni. Če bi začeli pri človeku in preverili pravzaprav, kaj je bilo že narejeno, ne pa da se ponavljajo stvari, jaz mislim, da bi napredovali s hitrostjo, svetlobno hitrostjo pravzaprav v tem pristopu in v tem
pomanjkanju pravzaprav, te spoštljive oziroma dostojanstvene obravnave, ker si jo pa vsak človek želi, ne glede na to, ali je star ali je mlad, ko si prizadet, pravzaprav potrebuješ sočloveka. Zdaj, opisala si nam eno zelo bolečo izkušnjo, ki so jo imela skupaj z možem na obravnavi ali pa pri sporočanju, res tragične diagnoze. Zagotovo imaš pa tudi kakšno pozitivno, dobro izkušnjo. Ja, absolutno. Po temu, ko sem pač bila razočarana na celi črti, sem si poiskala pravzaprav svoje kolegice, ki smo nekoč zelo tvorno sodelovali in vse skupaj in mi je bila rešitev. Torej, to bolečo izkušnjo oziroma smrt svojega moža sem prenesla samo o podpori svoje kolegice, ki me je vodila skozi ta in bom ji hvaležna do svojega konca življenja. To niso usluge v bistvu, ampak par takih besed, ki ti dajo moč, da lahko zaključiš oziroma sprejmeš določene stvari, ker so neizogibne v življenju. In misliš, da je to njena osebna zgodba, njen osebna značilnost ali profesionalna? Mislim, da je mešanica med osebno in profesionalno. In jaz pravim, še vedno govorim, da je dosti žalostno, da v tak poklic vstopajo ljudje, ki nimajo afinitet. Ni neke selekcije, ker pač vsi razlogi so jasni, primanjkljaj kadra in tako naprej, preobremenjenost in se zgubi pravzaprav ta človečnost oziroma ta občutek za sočloveka. Mislim, da je to tudi razlog. Moje zadnje vprašanje, če bi lahko strnila en stavek, eno poved, ki bi jo morala povedati zdravstvenim delavcem, kaj bi to bilo? Ne začnite pri bolezni, začnite pri človeku in preverite, kaj je bilo vse do sedaj narejeno. Hvala, Liljana Leskovic, ki si nam pokazala, kako pomemben je izhajati iz človeka in ne pacienta oziroma pacienta obravnavati celovito in v bistvu Liljana Leskovic je tista, ki se dejansko bori za glas starejših, da dobijo svoje pravice in da bojo obravnavani pravično in dostojanstveno. Hvala, Lili. Malenkost.